Dobro, še finalni preizkus. Koliko je 3x3? 80. Glavno mesto Irana? Afrika. Kako se je pisal France Prešeren? Dončić. Dela kašus. Umetna inteligenca je zdaj oh in sploh, ampak nekako ne paše v naš prostor. V naših krajih smo bili do pretirane inteligence vedno sumničavi. Konc koncev, ena najstarejših šek je, da če je kdo preveč pameten, se ga hiter vrže z gostilne. Tako da smo na našem inštitutu razvili našim krajem bolj primerno tehnologijo naravne neumnosti. Razvrst naslednje besede po abecedi. Bombon, atletika, cvrtje. Odgovor D. Za razliko od umetne inteligence je naravna neumnost 100% zanesljiva. Pri umetni inteligenci nisi nikoli ziher, a je odgovor pravilen. Tukaj si lahko siguren, da ni. Da ne govorim, koliko je vse skupaj cenej. Pri umetni inteligenci rabiš sobe in sobe takih računalnikov. Pri tehnologiji NN pa so glavni ljudje. Tine in Tomo sta v selekciji 10.000 kandidatov dosegla najboljše oziroma najslabše rezultate. Tomo ni uspel izpolniti niti datuma na obrazcu, ker ga je zanimala, mora napisati današnji datum ali pač kjerkoli datum po izbiri. Tine pa tudi v inštitut ni mogel vstopati. Nekaj ima s temi vrati. S Tinetom so bila prej zaposlena kot šefa na nekih ministrstvih, ampak to je sigurno bolj zabavno. Prideš v službo, kar nekaj govoriš. Dobro, se to sva tudi prej počela. Ja, okej, sam zdaj lahko vmes gledaš te lučke na teh, kaj se že to... Računalniški postrežnik ali nekaj tazga. Čaka, ni postrežnik un, kaj kak Helner sam da ni. A ja, možno, ja, je, ja. Ja. Tomo glavca. Tukaj ne res cenijo. Karkoli jaz rečem, se znanstveniki smejo pa rečejo, da česa tazga pa še niso slišali. V prejšnji službi se je to zgodilo, vsaka smo imeli revizijo. Pri umetni inteligenciji se je računalnik učil človeka. Pri NN tehnologiji tega ni. Tomo je z računalnikom povezan samo zato, ker mu je všeč imeti tole na glavi. Kula ni. Se to je varno nositi zunaj med nevihto, ne? Povsod, kjer uporabljamo umetno inteligenco, lahko uporabljamo tudi naravno neumnost. Recimo pri avtomatskem razvrščanju e-mailov po pomembnosti. Naravna neumnost to počne hitreje in bolj efektivno. Tole ni važen, to ni važen, ni važen, ni važen, to ni... Sploh ne. Umetna inteligenca je šele v povojih, naravna neumnost pa je z nami že tisočletja. Gre za varno, preverjeno tehnologijo. Pri teh računalnikih je problem, ker nikoli ne veš, kaj se dogaja tam not. Pri našemu sistemu si pa lahko prepričan, da se tam not ne dogaja nič. Doktor Aurelija, bi mi prosim pogledal tale izpuščaj, zakaj gre točno? Tine, sem ti že 100-krat povedal. Jaz sem doktor, ampak nisem zdravnik. Ja, to je kar na vlaku, ki imaš prvi razred, noč so pa ljudje, ki imajo že končano osnovno šolo. Ko? Ja, veš? A to je čist preveč za mene, vidno sta genija. Ja, le.